spoštovane novinarke, novinari, sodelavke in sodelavci, lepo pozdravljeni na zadnji tiskovni konferenci v odhajajočem letu 2017, najuspešnejšem letu in v prihajajočem letu 2018, kjer je naš znan slogan, da gremo naprej, podiramo rekorde na področju investicij v Zagorski dolini, v Zasavju, v srednjem delu Slovenije. Prvo mogoče bi se opredelil v seznanju okrog zasavske problematike, predvsem je znana zgodba o izgradnji hidroelektrarn na srednji Savi. Res smo do 5. decembra, ko je bil obisk vlade, storil velike korake naprej. Seveda v dogovoru s predsednikom vlade, gospodom Miro Cerarjem, je bil dogovor na na enem kratkem pogovoru, da naj bi že vlada, ki zaključuje mandat v mesecu maju oziroma juniju, sklenil to koncesijsko pogodbo znotraj slovenskega prostora z znanimi koncedenti oziroma koncesionarji. Sedaj pa tukaj naša zasavska neomajnost vseh županov, celotne politike, da je naša zahteva, da je dobi podjetje Sresa svojo vlogo, za kar je bila tudi v letu 2011 ustanovljena. To pomeni, da je sedež v Trbovljah, v termoelektrarni Trbovlje, in da se te tri hidroelektrarne od Renk do Suhadola vodijo iz Zasavja, seveda ne samo Zasavčani, ampak da so Zasavčani tukaj vključeni kot občinski sveti, kot lokalne skupnosti, seveda pa stroka naj bi prevladala nad politiko, ker govorimo le v velikih projektih. Seveda moje stališče tukaj je dokaj jasno, da je to ekološki poseg v Zasavje, v reko Savo, in da je država tista, ki mora spodbujati in pa nagovarjati v narekovajih lokalne skupnosti, da pride do izgradnje hidroelektrarn, ravno zaradi obveze, ki jih imajo do Evropske unije, da je do leta 2020 potrebno 25% preiti na obnovljive vire. Seveda pri vseh teh usklajevanjih so tudi zahteve lokalnih skupnosti in mene kot glavnega pogajalca oziroma predsednika razvojnega sveta, da se tudi izvajajo nabori ukrepov, katere so lokalne skupnosti potrdile. Seveda tukaj sta dva največja projekta, ki sta nujno potrebna, ne samo ta program, ki vključuje te ukrepe, ki ga imenujem razvojni program sedanje vlade in bodočih vlad, ne samo iz naslova hidroelektrarn, ampak razvojno. To sta dva velika projekta, ki po vrednosti izstopata. To je cesta Hrastnik-Zidani most, kjer so obljube, da naj bi 2018-2019 pričeli z izgradnjo te ceste, govorimo o večjih fazah, in pa lahko ste razbrali, da je tudi ta pobuda, ki je prišla strani Trbovčank in Trbovčanov in tudi v mesecu februarju podprli na seji občinskega sveta v občini Zagorje ob Savi, izgradnja tunela Trbovlje do Prebolda na to avtocestno povezavo, skratka, da se Zasavje čim bolj infrastrukturno odpre, tudi zaradi sedanjih obstoječih gospodarskih družb, kot zaradi pridobivanja tujih investicij v Zasavje, ki smo na račun rudnika energetike izgubili več tisoč delovnih mest.
In tukaj pri teh projektih, se pravim, smo neomajni, tukaj ni zasluga zdaj, da ne bi kdo imel mene ali pa posameznikov, oziroma posameznikov, ampak je res za vzorčen primer vseh občin in vseh županov in akterjev, ki podpirajo razvoj teh treh dolin, da se te korake delajo maksimalno naprej. Delna cestna infrastruktura se že ureja iz tega naslova, seveda govorim iz razvojnega vidika, ko govorim o občini Zagorje ob Savi, tako da je tukaj bila v prejšnjem mandatu, tudi ko je bila podpisan ta nabor projektov oziroma z vlado, tako cesta Podkom Sopota, ki ne bi se po uvajalnih delih pričela z izgradno v januarju intenzivno 2018 in tudi v roku 300 dni zgrajena od podpisa pogodbe, ki je bil sklenjen pred, mislim, da skoraj dvema mesecoma, ampak znane so tudi posledice ujme, neurja, predvsem pa iz naslova reševanja elementarja v okviru ministrstva za infrastrukturo, tudi občine Zagorje kot ostalih občin v srednjem delu Slovenije, seveda pa tudi z proračunskim deležom občine Zagorje ob Savi. Tukaj govorimo o treh plazovih, ki smo jih letos večinoma že izvedli. To je plaz v Šimniku, katera skupna investicija znašala preko 300 tisoč evrov. Potem je plaz Imperl v skoraj središču centra krajevne skupnosti Kisovec Loke. Govorimo v zaščiti individualnih objektov, kot tudi občinske infrastrukture. No, tretja največja sanacija je pa sanacija plazu v Čemšiniku, kjer smo tudi na zadnji seji seznanili občinski svet, tudi s predlogom proračuna, ki zagotavljamo dodatna sredstva v letu 2018 z aneksom, katerega smo podpisali z ministrstvom za okolje in prostor, ker pomeni, da od milijon evrov prihajamo na skupno investicijo 1,5 milijonov evrov. To govorimo samo v tem civilnem delu sanacije mikrolokacije tega plazu v Čemšiniku, ker pomeni, da ga do konec leta 2018 zaključimo z dodatnimi deli, ki so se pojavili na tem predelu. Seveda pa potem obstaja še investicija nadškofije ljubljanske, ki pa s pomočjo krajank in krajanov, za kar jim gre zahvala, za to strpnost, razumevanje in pa tudi sredstvi nadškofije sanira cirko, da ne bi v času izvajanja naših del se podrla, kajti znani ukrep z moje strani, ki sem dal prepoved izvajanja cerkvenih obredov in pa gibanje okrog tega objekta, ravno zaradi varnosti mojih krajank in krajanov, občank in občanov. In smo res vzorčen primer, kako je nadškofija, država, občina, krajanke in krajani našla en skupni cilj, da ohranimo ta del. Seveda ne govorimo samo o cerkvi, govorimo o grobovih, cestni infrastrukturi in pa tudi v individualnih objektih. No, sam ta neurej je prizadel tudi s tem skalnim podorom tudi našo občino. To je skala, veste, da je okrog med 80 in 100 kubikov zaprla sreča v nesreči, da ni prišli do kakšnih tragičnih dogodkov. Cesto Zagorje Čolnišče, da smo v dveh dneh to prevoznost vzpostavili, sedaj pa smo tudi prijavili štiri objekte in sama sanacija tega skalnega podora, ki je zdaj začasno rešitev z delnim obvozom mimo te skale, tudi izdelali projekt, ki pa znaša ta sama sanacija okrog 700 tisoč evrov in tukaj računamo tudi na pomoč države v letu 2018. Sedaj pa to ponovno
pretres občinskega proračuna, ker bo potrebno zagotoviti tudi lastna sredstva poleg sanacije tega podora, tudi še treh ostalih, katere smo prijavili, ki ogrožajo, kot sem rekel, občinsko kot privatno infrastrukturo. Na področju te infrastrukture tudi izvajamo to vpadnico Orvardi, kjer je skupna investicija znaša 1,8 milijona evrov, prav tako za deležom Ministrstva za infrastrukture, kot tudi lokalne skupnosti. Tukaj dokazujemo, da imamo vedno projekte dobesedno v predalu in čakamo priliko, kako na kakšen način vstopiti v državni proračun, da smo zelo uspešni na tem področju, tako da tudi računamo, da do konec septembra ne bi bila ta vpadnica zgrajena in tudi ta lepši vhod v občino Zagorje ob Savi. Do 15. januarja je tudi razpis, katere predračunska vrednost znaša okrog 2,7 milijona evrov, tudi ta vpadnica, center očistilne naprave do pošte, kjer uredimo kompletno infrastrukturo z novim cestiščem, pločniki in pa razsvetljavo, skratka dobimo eno novo podobo tudi na tem predelu, končno po večjih letih pogajanj. No, na te cestni varnosti je povedati tudi, da bomo s pomočjo Ministrstva za infrastrukturo preplastili okrog 4 km cest na področju regionalnih cest, tako skozi Zagorje proti tunelu, kot tudi proti Moravčam. In lahko vidite, da ta vstopna pot iz Zagorja proti Moravčam se je urodila, to se pravi od Stripsa podjetja, ki tudi gradi dodaten objekt, ki je zagorska gazela na tem področju in tudi ta vpadnica proti Ljubljani se je izboljšala z razširitvijo ceste, kar najbolj koristi vsem nam, ki se navezujemo na ta predel in pa celotni zagorski dolini kot tistim, ki prihajajo predvsem v športno rekreativnem smislu po cesti iz Ljubljane Moravče proti Zagorju. Sta tudi predvidena dva semaforja, ena je večja vrednost, največja, seveda to je krožišče oziroma križišče Špar, ki je znaša vrednost okrog 330 tisoč evrov. Ne gre tukaj samo za postavitev semaforjev, ampak gre tudi za cestno razsvetljavo, za razširitev cestišča, vključno z pametnim, najpametnejšim semaforjem v slovenskem in širšem evropskem prostoru, ki bo pač prilagajal za intervali prometno ureditev skozi Zagorje. Seveda prvotna slika ne bo takšna, kot bo v prihodnosti, ravno zaradi del, ki se izvajajo z vpadnico Roardi, ker je večji del prometa se preusmeril na ta del skozi Roardi proti Šparu in pa tudi, ko so ta vpadnica gradila centralna Zagorje, bo se kakor vplivali tudi na delovanje semaforja, no drug semafor je pa končno tudi na Mlinšah v 2018, kjer smo najedli optimalno rešitev, kjer pa računamo na investicijo tam okrog med 150 do 180 tisoč evri. To je na področju te cestne infrastrukture, spravo poleg tega je pa tukaj še vključenih tudi ogromno proračunskih sredstev, s katerim pa vas danes ne bi utrujo, kar se tiče vodooskrbe, lokalne, krajevne, cestne infrastrukture in povezav, ki daje še večji zagon in pa vzpon Zagorske doline. Ko govorim o teh rezultatih, če je danes brezposelnost v Sloveniji 8,8, je v Zagorju brezposelnost 8,3. Naš cilj je, da konec leta 2018 pridemo na
procent okrog 7,5, seveda ne po zaslugi občinskega sveta ali župana, ampak gre za ustvarjanje pogojev v naši lokalni skupnosti, seveda so pa menedžeri tisti, ki lahko samo rečem moj poklon, da so šli skozi to krizo in da se tudi s prodajo največjega podjetja ETI investicije povečujejo v družbi ETI, zaposlenost se povečuje in skratka je ta socialna slika dokaj pozitivna. Sedaj je velika migracija po železniškem prometu, kot tudi avtobusnim oziroma javnim prevozom, kot individualnimi prevozi proti, največ proti Ljubljani. Da je pa največji problem, kako na kakšen način mladim ponuditi nekaj več, da ostanejo v naših podjetjih. Mi smo ponudili v letu 2017-2016 kar dvema podjetjema, veste, da je to Jaskava in potem tudi japonsko-švicarsko podjetje iz področja medicinske opreme. Skratka, vsak dan spremljamo in skušamo kakšno tu investicijo pripeljati. Sedaj po vseh teh naših pogovorih tudi z vlado Republike Slovenije, da ne da samo podpiramo tu investicije, ampak se da tudi domačim vlagateljem se namenijo večje ugodnosti, kar jih lokalne skupnosti oziroma lokalna skupnost Zagorje že spodbuja desetletja z nadomestilom in z drugimi ukrepi, kot nadomestilom za uporabo stavnega zemljišča, skratka je ta slika pozitivna. Seveda pa želimo tudi najboljše pogoje na predšolski vzgoji. Nam je uspela zelo dobra, uspešna zgodba. Samo za intermeco, mi smo na zadnji seji tudi sprejeli spremembo odloka o vrtcu Zagorje, ki smo še dodatno opisali, ker smo v lanskem letu oziroma v letu 2017 odprli vrtec v Čimšeniku, ker želimo, da krajevne skupnosti živijo, da je tam mladost in da mladi čutijo, da tudi lokalna skupnost ne gleda samo na finančni položaj proračuna, skratka, da več vložiš v cesto, ker več dobiš političnih točk, kot pa da odpreš vrtec, ki je tudi strošek, ampak to je naložba v sedanjost in v prihodnost in mi imamo danes že možnost oziroma vsi starši lahko v roku in tudi kasneje upišejo svoje otroke v predšolsko vzgojo. Če smo dali pred 7-8 leti 1,23 milijona evrov za predšolsko vzgojo, damo letos okrog 2 milijona 100 tisoč evrov, se pa tukaj ne vključujejo investicije, ampak samo za delovanje subvencije našim najmlajšim staršem, to ni privilegij, ampak to je tisto, kar bi moral vsak dan in vsako leto pripadati in tukaj smo res naredili en zelo, zelo velik korak, s katerim se vsako leto pohvalimo in tudi imamo, zakaj se pohvaliti. Ko govorimo o teh pogojih, vi veste, da sem kar nekaj časa delal na projektu SVEA 2017-2018, da nam je uspelo odkupiti objekt od podjetja Ledava. Zgodba je znana. Kako je ta zgodba potekala, da smo za 330 tisoč evrov odkupili 4000 kvadratnih metrov zemljišča, 1500 kvadratnih metrov celo stavbo SVEA. Seveda, zakaj je takšna odločitev? Težka, pogumna, ampak sreča na strani pogumnih in to zagovarjanje dokazujemo že 26 let oziroma 27 let, odkar je Zagorje samostojna, Slovenija samostojna, celotna zagorska družina to dokazuje, da je potreben pogum in pa korajža in ta stavba bo dobila vsebino, kot sem že večkrat podaril, tako uprave SVEA, manjšega salona, baletne šole, kot glasbene šole. Če ne bi prišlo do tega koraka, verjemite mi, da
danes bi na tem mestu govorili čist v drugi zgodbi o upravni stavbi sveja, ki bi razburkala v negativnem smislu za gorsko javnost, da sem tukaj to maksimalno spremljal in v pravem trenutku na pravem mestu smo to odkupili za sklepom občinskega sveta s podporo skoraj vseh političnih strank in tudi občinski svet je podprl proračun 100% na zadnji seji, celotni proračun v višini okrog 15 milijonov evrov, ki pa vključuje, da v letu 2018 ta objekt ne čaka usodo potem naslednjega župana oziroma občinskega sveta, ampak da gremo kljub temu, da govorimo šele o drugi največji poplečnini v samostojni Sloveniji, da največja je bila 2011, sedaj bomo imeli drugo največjo, lahko vidite, kako ta poplečnina pada, da se socialni transferi povečujejo, da je, če smo sam omenil zgodbo o predšolsko vzgoje, od 2011, koliko damo več do danes, koliko je pa poplečnina nižji, ampak upanje umre zadnjo in prepričan sem, da se bo v 2018 ta poplečnina bistveno bolj popravila, seveda v korist razvoja lokalnih skupnosti in pa tudi koriščenja evropskih sredstev, kjer nas čaka v prihodnje tudi ta poziv, ki je januar oziroma v februarju, kjer ne bo več enostavnih projektov, bodo mnogo težji v vsebinskem smislu, ker mi smo v tem mandatu pridobili 3 milijone evrov, kot veste, za ploščad, mestno jedro, to je bila tista minuta čez polnoč na črpalki, ko smo čakali in pa tudi muzej v Kisovcu, tako da res ta mandat je, če bil prvi najboljši moj, pa ta zadnji, sigurno najuspešnejši in bo tudi najuspešnejši konec leta 2018, ko bomo tudi predali nove prostore glasbeni šoli in pa tistim, ki sem podaril tudi regionalni razvojni agenciji. Tako da gremo te korake maksimalno naprej. Seveda je težko v finančnem smislu, predvsem je pa pomembno, da pri vseh teh investicijah, ki sem jih navajal, da pa nismo posegali v socialne transferje. Mi še vedno sofinanciramo nakup malih čistilnih naprav, smo ena redkih občin, ker veste, da je uspeh zasavskih občin in tukaj je tudi nosilca zagorske občine in tudi od teh pogajanjih sodeloval uspešno, da smo kar 60% zagotovili našim občankam in občanom, da imajo možnost subvencije od ekosklada, tudi tisti, ki imajo plinske priključke, skratka, da skušamo to naše žal prvo mesto zaradi samega geografskega položaja, prometa, industrije in pa individualnih korišč izboljšati, da poleg teh 60%, kar je možno dobiti, mi dajemo potem še preko 1000 evrov subvencije za te male kurilne naprave, da ostajamo na tem nivoju, potem tudi občinska blagajna, ki lahko brezplačno plačujejo položnice, pomoč na domu, ki zagotavljamo večja sredstva, kot jim zakon predpisuje od ostalih socialnih transferjev, oskrba v domovih starejših občanov, do upokojenk in upokojencev, ki veste, da imajo tudi letne karte s pomočjo občinskega proračuna oziroma občinskega sveta in to je en kamček v mozaiku teh naših socialnih transferov, ki jih držimo že od prvega dne pa do danes. Skratka, nam ne pomenijo starejši, ne mladi breme, ampak ravno nasprotno, znan je slogan, lepo je biti star v Zagorski dolini, tako da je res tudi število prebivalcev, veste, da smo
po številu prebivalcev, ne samo po velikosti, ampak tudi po številu prebivalcev, največja občina v Zasavju in seveda si želimo, da bi še več mladih ostajalo v naši občini, ampak to je vsekakor splošni problem, tako pri zaposlovanju mladih v Sloveniji, kot velik odhod mladih v tujino, ki pa mislim, da ni danes tema, ampak je to tema, ki je splošno znana, ampak zaključujemo leto, kot sem rekel, zelo, zelo uspešno, še uspešnejši gremo pa leto 2018, tako da vam bi se zahvalil za vaše korektno poročanje, naše spremljanje našega dela in še enkrat po moji plati in da še teh 326 dni nas spremljate v pozitivnem, v negativnem smislu, ker še vedno pravim, izražena kritika s podpisom, imenom, priimkom je zame še vedno tisto zlato pravilo, kot pa se skrivati za kakšnim drugim imenom in priimkom, ampak tudi te nove spremembe pač imujemo kot sestavni del vodenja Zagorske doline. Tako da še enkrat hvala občinskemu svetu, vsem političnim strankam, ker imeti takšen občinski svet, takšne ljudi je privilegij, katerega so mi dale moje občanke in občani Zagorske doline. Imeti takšne ljudi je tudi privilegij, takšno zagorsko družino, takšne sodelavke in sodelavci, to so sanje vsakega župana, kot so, kot je tudi moja realnost, imeti takšno družino, ki me razume, me podpira in stoji za mano. Tako da tudi hvala mojemu sinu in pa moji ženi. Hvala.